atmosferskega zraka. To pomeni, da na vsakih 10 metrov slana voda ustvari pritisk v obsegu ene atmosfere. Ta pritisk imenujemo hidrostatični tlak. Nas potapljače zanima celoten tlak, ki vpliva na nas. Zato uporabljamo oznako absolutni tlak, ki je vsota hidrostatičnega in atmosferskega pritiska. Na ta način upoštevamo pas vode nad nami, kot tudi pas zraka, ki pritiska na zemeljsko površino. Tako postane jasno, da na površino vpliva pritisk enega bara ali absolutne atmosfere, en ata, končni a, pomeni, da merimo absolutni tlak, medtem ko se s spuščanjem pod vodno površino pritisk postopoma veča. Pri 10 metrih globine v slani vodi je tlak že 2 ata bara, pri 20 metrih 3 ata bare in tako naprej. Za nas ni enostavno.